brez, iskali ideale in vrednote za prebujanje spečih narodov ter njihov vstop v svetlo bodočnost, ki naj bi jo zmogli doseči le v okviru nacionalnih držav. Pri tem Kosezi kot v osnovi kmetje, torej svobodni kmetje, seveda ne bi bili noben unikum kot nosilci narodove samobitnosti. Podobno vlogo so zaradi domnevnega propada ali pa celo neobstoja domnevnega, seveda, domačega plemstva pod narekovaji, kmetje v nastajajočih nacionalnih imaginarijih poznega 19. stoletja prejeli tudi drugod. Včeraj sem recimo omenil Norveško, podobno je na Finskem in še malce kje druge. Sploh pa za kmečki narod, za kar so Slovence opredelili, ne ravno izključno, ampak tudi slovenski nacionalistični aktivisti, to ne bi bila nobena težava. Če so bili povrhu ti kmetje še poplemeniteni, toliko bolje. Ob teh temeljih in zavestno rečem ob teh temeljih, od Punčarta do Lesjaka, je bil hiter sprejem Kosezov v imaginarij ter besedišče slovenskega zgodovinopisja in filologije, bržkone tudi posledica sovpadanja rekonstrukcije besede z vzpostavljanjem slovenske državnosti po prvi svetovni vojni ter z boji in izgubljenim plebiscitom za Koroško, ki je po analogiji s Karantanijo veljala in vsaj v kulturi spominjanja še vedno velja za izgubljeno središče prvobitne slovenske državnosti, torej kot je včasih opredeljena v času med obema vojnama kot tisto naše Kosovo, ki ga treba maščevati. V obdobju med svetovnima vojnama je v slovenskem jezikoslovju in zgodovini, kot o srednjih tako imenovanih nacionalnih vedah, nastalo več teorij o Kosezih, ki o samem izrazu večinoma niso podvomile, čeprav so obstajale tudi takšne. Razlike so bile zlasti v interpretacijah, ali je šlo za izvorno slovenski ali tuj družbeni sloj. Neke vrste srednjo, recimo jugoslovansko pot, je ubral ob Mirku Kosu, tedaj vodilni medievist Ljudmil Hauptmann, svojo res dolgoživo teorijo o hrvaški Karantaniji, dolgoživo vsaj v njegovih razpravah. Koseze oziroma Kasaze, kot jih je vselej imenoval, je povezal s hrvaškim okrajem v grofiji Koroški, tistim znanim Pagus Croatus, in jih med prvo svetovno vojno interpretiral kot sprva svoboden, plemiški sloj hrvaškega izvora. Drugi slovenski zgodovinari, ob Kosu zlasti Josip Mal, ki pa imel dokaj specifične poglede, so teze o hrvaški Karantaniji in nesvobodnih Slovencih zavračali. Se je pa na nje, vsaj v neki meri, leta 1924 naslonil filolog Karel Oštir. Oštir je menil, da je uspel kot prvi rekonstruirati izvorni slovenski izraz za Koseze, ki ga je pač podal s tem zapisom, ker nisem jezikoslovec, da še ne bom jezik lomil spravilno izgovorjal. Kot vidite, mi že dela sodobna slovenščina težave. Oziroma, kot slišite. Beseda naj bi izvirala iz traškega osebnega imena Kosigas, ki ga je Oštir povezal s Kosences, imenom enega od petih bratov, ki naj bi Hrvate po njihovem mitološkem izročilu povedli k Jatranu, kot je v 10. stoletju zapisal Konstantin Porfirogened v svojem znanem delu De administrando imperio. Etimološka povezava Kosezov z imenom Kosences je večji del uveljavljena še danes, zlasti na Slovenskem, ampak se tudi deloma že uveljavlja v Avstriji. A hrvaška teorija je vsaj do neke mere očitno zavrla slovensko mitologizacijo Kosezov, saj je seveda otopila njihov nacionalni naboj. Kosezi tudi še lep čas niso postali del tako imenovane uradne vednosti. V medvojnih šolskih učbenikih, torej medvojno mislim med obema vojnama, šolskih učbenikih, ki so dotlej omenjali le kmeta ali svobodnega kmeta ustoličevalca, so se Kosezi prvič pojavili leta 1940. Najbrž, če nekar gotovo, je spremembo sprožil zlasti Kos, ki je sprejel izvorno plemiški stan Kosezov, zavrnil pa tezo o hrvaškem izvoru, torej jih je poslovenil, dokončno, skoraj da. Njegov pogled
Njegov pogled se je širil zlasti s poljudno znanstveno zgodovino Slovencev od naselitve do reformacije iz 1933, ki je pojem kosezi oziroma kasazi, ko se je uporabljal oba izraza, najbrž kot prva zanesla onkraj ožjih znanstvenih krogov ter z njimi počasi zamenjala Grudnove plemičarje in starejše plemiče ter Edlingerje. V debato je na to 1939. Vstopil Bogo Grafenauer, po rodu koroški Slovenec, torej današnje avstrijske Koroške, iz kraja Grafenau oziroma po slovensko. No, se ni bi on izviral iz kraja Grafenau, ampak iz bližine kraja Grafenau po slovensko Kozloz, kar bi naj tudi izviralo iz besede Kosez. Grafenauer, ampak tega še takrat ni vedel, to je še trajalo nekaj časa prednjem letole, tale toponim odkril. Grafenauer je 1939. Prav tako zavrnil teorijo o Slovencih kot sužnjih in kosezih kot hrvaškem plemstvu. Če so bili malo številni kosezi izvorno Slovenci, se mu sicer še ni zdelo zelo pomembno. Citiram, kajti tudi kasazi so se poslovenili. Prav zato se mi zdi napačno govoriti o tem, da bi prišel ob nastopu frankovske nadvlade v sužnost cel narod, kajti med narod so spadali tudi kasazi. To je bila najpomembnejša posledica karantanske svobode. Konec citata. Po vojni, ko je Grafenauer postal vodilni slovenski medievist, se je uveljavila njegova interpretacija sloja kot izvorno staroslovenskega, svobodnega, predfeudalnega in zlasti ne nemškega, ki naj bi išel iz družinikov karantanskih knezov in bil skozi stoletja pod nemškimi in tujimi feudalci večji del degradiran v podložnike. To je sicer držalo, mislim, degradacija stanu, ampak opazno je predvsem njegovo poudarjanje teh nemških in tujih feudalcev, ki pa je tako in tako splošno znano. Znotraj zgodovinopisja, seveda. V zgodovinopisju so se ti pogledi uveljavili zlasti za njegovim temeljnim delom ustoličevanje koroških vojvod in država karantanskih Slovencev iz leta 1952, ki kljub vsemu ostaja najpomembnejši pregled in kritika virov o ustoličevanju. Tudi meni je služila kot eno seveda osnovnih del za pripravo tega referata in članka. V nacionalni imaginari pa je njegovo razumevanje kosezov vstopilo predvsem skozi učbenike, torej kot uradna vednost, pa tudi skozi poljudno znanstvena dela zlasti z zgodovino slovenskega naroda. Ker so bili kosezi tudi v njegovih znanstvenih delih praktično vselej podani z domnevno staroslovenskim izrazom, pa niso bili utrjeni le kot svojski slovenski družbeni sloj, temveč je bila utrjena tudi kontinuiteta pojma kosez, ki je lahko na to segla od Karantanije do Pečnaka. Podobno je tudi Sergij Vilfan, ki sicer z Grafenauerjem ni bil povsem enakega mnenja glede določenih podrobnosti kosezov, ampak tudi on je menil, da, citiram, kolikor bi bilo v njih spočetka še tujih prvin, pa postanejo tudi oni del slovenske družbe, še preden začenjajo Slovenci vidne nastopati v zgodovini, torej prazgodovinski praktično za slovensko zgodovino. Kdorkoli naj bi že bili kosezi do rekonstrukcije pojma, ali konstrukcije pojma, zlasti v Grafenauerjevi povojni interpretaciji, odtlej so bili Slovenci od nekdaj. Vsaj to stran karavan. Čisto na kratko bi tukaj omenil še avstrijske interpretacije, katerim bi prav tako lahko namenil vsaj 20 minut. Tudi te so dolgo imele in do neke mere verjetno še imajo izrazit ali pa manj izrazit nacionalni naboj. S kosezi so se pričakovano ukvarjali zlasti koroški zgodovinari, ki so zagovarjali predvsem germanske teorije izvora Edlinge. Med vojnama predvsem langobardsko, po drugi svetovni vojni pa tako imenovano frankovsko feudalno teorijo, po kateri naj bi bili Edlinge, Germani in Slovani, pa še kakšni drugi drobci, zraven, a institucija frankovskega izvora za nadzor nad upornimi karantanci oziroma Slovani. Obstajajo še gotske teorije, pa še kakšna druga bi se našla. Tukaj naj
bolj kot zanimivo, saj jaz tega nisem poznal res do pisanja samega članka, ne, omenim, da je relativno nedavno preminuli nemški zgodovinar Hans-Dietrich Kahl pred približno 20 leti v tradicijski listini Regensburškega dominikanskega samostana, pardon, torej samostana Sankt Emeran, iz poznega 9. stoletja, tudi dejansko samostan še pred mestom. V glavnem tistem viru je našel pričo zapisano kot Miri Cassis ali Cassis, ker je zapisana nekaj mest za pričo po imenu Framrich Carantanus, je Kahl zelo oprezno sicer predlagal, oziroma nakazal možnost, da bi tale Cassis ali Cassis lahko bila stanovska oznaka, torej ko se je spodobno kot je tisti Carantanus demonim, če ne še kar etnonim. Slovenski odzivi na to najdbo mi niso znani sicer, tako da se hitro pustim dopolniti. Recimo v Štihovi oceni Kahlove knjige, v kateri je tale podatek, tole ni omenjena. Zapis je geografsko vsekakor bližji in pa tudi starejši od tiste Cosenses, a je povsem možno, da gre tako v tem, kot tudi v obeh primerih le za homonima besede Cosenses, torej tole je sedaj vprašanje, ki ga pa tukaj nima nobenega namena razreševati oziroma tudi sicer ne. Za konec velja omeniti še eno teorijo o etimologiji Cosenses prav zato, izključno skoraj da zato, ker je popolna antiteza uveljavljenim interpretacijam. Leta 1969 je germanist in romanist, torej naravno popoln diletant, Anton Grad na podlagi zlasti poznih zapisov besede oziroma toponima Cosenses predlagal izvor iz nemške Gesäß za sedišče svobodnih kmetov. Ti so dejansko včasih bili zabeleženi kot Gesäßen zu, torej naseljeni na podložniki baje nikoli, čeprav tega, kot kaže, Grad ni vedel. Moj podatek je sicer iz del Walterja Frezacherja, ki pa Gradove teze očitno tudi ni poznal, vse ne še v času, ko je ta dela izdal. Tudi jih ni nikoli povezal z etimologijo Cosenses. In tukaj, ne nazadnje, za ta referat ni pomembno, če teza vzdrži ali ne. Če tudi bi se slučajno izkazala za pravilno, je vprašanje, ali bi bila njena recepcija v času že povsem nacionaliziranih predstav o Cosenses sploh mogoča. Cosenses so dotlej že dobili tak status, da so za povezavo Slovenci in Carantanijo preprosto morali biti predfeudalnega in ne nemškega izvora. Če zaključim torej svoje razpredanje, čeprav so s pozno rekonstrukcijo ali konstrukcijo, če želite, pojma Cosenses ti zamudili 19. stoletje kot čas najplodnejše tvorbe nacionalnih mitov, česar v naslednjem stoletju tudi bolj znanstveni, čeprav nacionalno-emancipatorni pristopi zgodovinopisa in jezikoslovja niso mogli povsem nadomestiti, pa sta Cosenses obe vedi v kulturi spominjanja, tako uradni vednosti, torej uradni kot neformalnih oblikah, vendarle uspeli vsaj emancipirati v Slovence, če že niso postali tisti junaki, ki bi lahko postali, kar bi lahko postali v 19. stoletju. Precej podrobne seveda v razpravi, ki naj bi v kratkem šla v reviji Akta Istrije. Hvala za pozornost. Hvala, Žiga, za tvoj zanimiv referat, ki verjamem, da je vzbudil številne vprašanja in podvprašanja na to tematiko in poglavje, na ta etimološki izvor in pomen za slovensko državotvornost in današnjo Slovenijo. Kot rečeno, bomo vprašanje pustili za konec in zdaj vabim še zadnjega iz tega sklopa, da se nam pridruži in predstavi svoj referat, in sicer doktorja Andreja Hozjana. Doktor Hozjan je izredni profesor za zgodovino novega veka na Univerzi v Mariboru, kjer je nosilec predmetov iz obdobja zgodnjega novega veka. Od leta 2000 je uspešno zaključil mentorstvo 7 doktorandom in 4 znanstvenim magistrandom.
je večkratni član strokovnih komisij za habilitacije ter za ocene in zagovore dizertacije tako na Univerzi v Mariboru kot tudi na Univerzi v Ljubljani. Je avtor več znanstvenih in strokovnih monografij in več desetin izvirnih znanstvenih člankov. Njegovo srednjo raziskovalno področje je novoveška zgodovina Prekmurja s porabjem, pa tudi zgodnje novoveška preteklost spodnje štajerskega področja in prostora severozahodne Hrvaške. Dr. Hodjan, lepo vas vabim, da se mi vam pridružite in predstavite svoj referat Družbena nasprotja in upiranje v novoveškem Prekmurju. Hvala lepa, kolegica Urška, kolegica Lampe, najlepša hvala za predstavitev. Pozdravljeni vsi spoštovani. Ne morem si kaj, da ne bi čestital predhodniku kolegu Žigi k njegovemu res zanimivemu referatu, ki bo po moje, ko bo... Ampak dajmo pustiti tole za zaključno diskusijo. Dovolite, da tudi jaz sedaj izkoristim mojih 25 do 30 minut in grem takoj na delitev mojega PowerPointa. Naslov sem dal, kot vidite, Družbena nasprotja in upiranje novoveškem Prekmurju z dvema primeroma zapisov takratnega slovenskega jezika kot gradnika naroda. Upam, da me vsi slišite. V referatu torej želim osvetliti naslovno temo o teh družbenih nasprotjih in upiranjih novoveškem Prekmurju na primeru dogajanj na enem od tamkajšnjih zemljiških gospostev, in sicer na gospostu Beltinci v dolnjem delu te pokrajine. V tem okviru bom predstavil tudi vsebino in ozadje dokaj nenavadnega vira iz leta 1722. Tema bo sestavni del obširnejše monografije o prebivalstvu tega področja v poznem 17. in zgodnjem 18. stoletju, ki se že pripravlja in bo... bi naj prihodnje leto, ob 300-letnici, prav tega vira ugledala luč sveta. Za konec bo sledil še primerjalni pogled na nek drug, prav tako nenavaden vir, časovno sicer že iz prve tretjine 17. stoletja in iz drugega, iz spodnje štajerskega prostora, ki pa nima direktne zveze s temo referata. Zato pa bo za oba vira v diskusiji, upam na kakšno vprašanje, zanimivo ugotoviti, ali bi se samim svojim obstojem ta dva vira znala kaj povedati o temi naše konference ali ne. Gremo kar k generalijam o Prekmurju. Ne bom res zgubljal časa, ampak pred nami je pač prostor ne samo Madžarskega kraljestva, ampak prostor držel svetoštefanske krone, katerega osnovno ozemlje je v 18. stoletju pa bilo Madžarsko kraljestvo. Prekmurje, vidimo, seveda je tole karta iz nam znanih jožefinskih vojaških specialk, oziroma iz izdaje Slovenija na vojaškem zemljevidu, ki jo je v osnovi urejal in uredil kolega Vinko Rajšp. No, Prekmurje je tukaj označeno, poglejte, upodobljeno na kartah kot del tehle dveh, glejte, zaporednih kvadratkov tamne na skrajnem levem spodnjem bolj robu prostora, vmes poteka takale črta, to je županijska meja, skratka, tale modrejša barva je županija Voš, oziroma županija Železno ali Železna zupa županija. Svetlejši del pa je županija Zala, oziroma Zalska županija, tako je namreč Prekmurje bilo v tem času in stoletja razdeljeno. Tule imamo eno karto Prekmurja iz 30. let 20. stoletja, kjer je zadeva namreč tale županijska meja še lepo razvidna. Teče, gledajte, od Muri, spodaj pod Mursko Soboto, malce pa takole v poševnem loku proti severovzhodu. Na karti so označeni tudi sedeži zemljiških gospostev v 18. stoletju od Monoštra oziroma Šentgotarda ob Rabi, čisto zgoraj, pa preko Goričkega do Dolinskega, torej Dolnjega Prekmurja. Drugače pa je Prekmurje, torej javno upravno, ko se slišali, bilo razdeljeno med dve županiji. Kaj bi bila županija? V enem stavku primerjamo jo lahko, prosim, v mnogih lastnostih z našo historično dedno deželo. Seveda so bile razlike, ampak če jo damo te razlike na skupni imenovalec,
bi našli ogromno, ogromno podobnosti. Skratka, županija z velikim narekovanjem je lahko tudi historična dežela v našem historičnem izrazoslovju. Torej, dve županiji, vsaka od teh županij je pripadala tudi posebni cerkvenopravni enoti škofiji, gornji del škofiji v Győru, to je mesto na skrajnem severozahodu, današnje Madžarske, spodnji del pa Zagrebu. Tako je bilo vse do leta 1777, ko so Prekmurci bili cerkveno upravno poenoteni v novi škofiji Sombotel oziroma Sombathej, medtem ko sta ti dve škofiji pripadali tudi vsaka svoji nadškofiji oziroma metropoliji, tako je, a ne, gornji del pripadal preko škofije Győr metropoliji v Estergomu, to je znameniti sedež, a ne tamle v znamenitem, se veste, Donavskem kolenu, ko se Donava obrne navzdol proti Budimpešti. Medtem ko je spodnji del za škofijo Zagreb pripadal s južni metropoliji, se pravi nadškofiji Kaloča, tako da je pravzaprav Prekmurje, veste, v srednjem in novem veku bilo v bistvu odsev historičnih danosti celotnega slovenskega etničnega prostora, ki je prav tako, se vemo, bil razdeljen v dve metropoliji, pa na več historičnih dežel. Poglejte, teh 970 kvadratnih kilometrov pa je nekako odsev tega slovenskega stanja. Gremo k, po generalijah, a ne, samo še res in medias res. Pogledali smo, torej rekli smo razmere na zemljiškem gospodstvu Beltinci, ki ga vidimo tule, a ne, malo pod županijsko mejo in je obsegalo prostor, gledajte, med, tu se vidi, a ne, reko Muro, bolj spode, in pa reko Ledavo, to bomo videli tudi na karti, ki jo bom takoj vklopil. Namreč še eni vojaški specialki. Od druge polovice 16. do zgodnjega 18. stoletja, se pravi čas nekaj novega veka, zgodnjega novega veka, je pokrajina preživljala najhujše čase v drugem tisočletju našega štetja. Vrstili so se osmanska ustrahovanja ter ropanje, divjanje upornih erdelskih oziroma sedmograških oziroma, če hoče, transilvanskih knezov in končno še divjanje Rakocijevih krucev. Temu je treba dodati naravne nesreče, med njimi najkonkretnejše poplave, pa epidemične bolezni, pa preobremenjevanje nižjih slojev, o slednjem pa več v nadaljevanju. Konec 16-letne, tako imenovane Dunajske vojne Habsburškega kralja z Osmani 1699. leta bi takrat vnovič enoviti državi moral prinesti trajnejši mir. A ga ni bilo. Nespoštovanje lastne prisege o neotakljivosti veroizpovedi plemiških ljudi, se pravi absolutistična samovolja in nadutost kralja Leopolda I. Habsburžana, so domače plemstvo čez tri leta pognali v novo vojno, tokrat v državljansko vojno upornikov proti kralju, pod vodstvom Jurija Rakocija II. S ciljem vreči osovraženega in verolomnega absolutista z prestola. Prvo desetletje 18. stoletja je zatorej še posebej mučujoče v Dolnjem Prekmurju, se pravi prostoru, o katerem bom govoril. Oziroma konkretneje, če pogledamo sedaj tole podobo, a ne, žufinsko specialko prostora, ki sem ga ravno kar malo prej pokazal, a ne, pogledajte, kje je županijska meja tule, pogledajte, kje je pa tule, skratka, vidi se v gornjem levem kotu Murska Sobota oziroma Mura Sombat, kar pa pomeni, da je pod županijsko mejo področje beltinskega gospodstva, ki ga vidite tule z izrazom Belatince, spodaj čisto levo je Mura, en delček Mure, medtem ko je reka Ledava, teče, gledajte, v temne širokem gozdnem področju, ki smo ga od vekomaj imenovali Fekete Erde oziroma Črni gozd, ali pa po naše Črni lok. Tukaj je vidno tudi, gledajte, trg Turnišče oziroma Turniša, a ne, v ravni črti, če greste od Beltincev na desno, to je področje, torej, beltinskega gospodstva. Šele leta 1711, ko se je na prestolu pojavil povsem drugačen kralj Karel III., kot citroninski cesar pa VI., je konec nesmiselni nasprotovanj dvora glede Mađarov, glede vere Mađarov, uporniki se predajo in končno so kraljestvo, ter tudi v našo pokrajino, res povrne trajnejši mir.
V strukturi kmečke posesti so že prevladovale pol kmetije, celih kmetij je malo. Že se začenja pojavljati močnejša razkosanost kmetij na velikost tamle ene osmine in celo le do ene šestnajstine, pozneje tako zelo značilne v prekmurskem prostoru. O tukajšnjih podložniških obvezah bom kratek. Osnovna dajatev je bila kraljevski davek, v preterezijanski dobi že spremenjen v kontribucijo. Dajatve zemljiškemu gospodu so bile običajne. Najobremenilnejša je nedvomno bila in ostala tlaka kot princip neizmerenega prisilnega dela. Kompleks naturali so gospodje po koncu osmanskih vojn spremenili v tako imenovano devetino, se pravi deveti del osnovnih kultur in živine. Med posebne dajatve pa uvrščamo na primer zelo obremenjujočo gnojno dajatev, ki jo je vsaka soseska morala zbrati in tudi dostaviti na določeno mesto. Povzame se jih lahko z dejstvom, da si lahko zemljiški gospod vse do perezijanske regulacije le teh izmišljeval vse mogoče. Samo en primer. Nekatere vasi, ne beltinskih, ampak dolnjelendavskih podložnikov, so med drugim gospodarju morale bienalno dostaviti po 2 do 3 sklesane mlinske kamne, ki jih je po potrebi on stavil v svoje lastniške mline na rekah Ledavi in Muri. Ali pa, recimo, početje terezijanskih oblasti po sredini 18. stoletja, ponekod je moralo biti na nivoju vaške soseske natančno zapisano, koliko vrb, namreč vrbovih dreves, so imeli, saj so vrbove veje služile kot surovina za celo vrsto izdelkov iz prepletenega vrbja, košare, koši in podobno, kot pri pomočki za transport manjših količin trave, sena in drugih lažjih pridelkov. Pa tudi za okrasje, pa ljudsko vraževernost. In seveda so s temi izdelki kar nekateri kar lepo tržili. Posebej aktivni v izdelavi bile teh so očitno bili v vaseh tako imenovanega Heteša. To je Heteš je mikropokrajina 6-7 vasi, tik ob današnji državni meji, severno od Lendave, v smeri proti Dobrovniku, seveda z izključno mađarskim prebivalstvom. Zato so bile številke teh dreves vrb v terezijanskih urbarjih natanko zapisane in ustrezno soseska obdavčena. Tedanja socialna slika nižjih slojev nikakor ni enotna. Vse so med njimi že občutne statusne in materialne razlike, česar pa tu ne bom podrobneje razlagal. Na ozemlju gospodstva Beltinci so v največjem številu živeli kmetje kot dedni podložniki, medtem ko so že na sosednjem gospodstvu Dolnja Lendava skoraj vsi živeli kot zakupni podložniki. Ti slednji zakupni so svoje odnose z zemljiškim gospodom urejali s pogodbo o začasnem zakupu zemljišča, na katerem so živeli, sicer pa so imeli zagotovljeno pravico do preselitve oziroma odhoda s posesti. To je bila najočitnejša statusna razlika med podložnimi ljudmi. Tu so v večjem številu živeli že tudi kočarji oziroma želirji in gostači. Najvišji agrarni sloj bivajočih na gospodstvih so bili svobodnjaki, libertini, torej posamezniki, ki so oni ali že prejšnja generacija ali generacije z visoko odkupnino uspeli odkupiti svoje zemljišče iz podložnega statusa, ter ga tako zavečno osvobodili vseh podložnih bremen do gospodstva. Seveda pa ne prav vseh bremen, recimo ostale so jim obveze do države in cerkve. Iz generacije v generacijo je postopoma naraščal tudi delež nižjega plemiškega sloja, tako imenovanih armalistov, se pravi malih posestnikov oziroma narekovajo plemičev ene posesti. Ti so na ozemlju gospodstva predstavljali socialni vrh. Poglejmo torej razmere na zemljiškem gospodstvu Beltinci v prvih desetletjih 18. stoletja. Tukajšnja beltinska veleposest je obsegala nemajhen prostor med rekama Muro in Ledavo, pred nami še enkrat, ne. Šlo je za skupaj 22 vasi, nekaj predijev in en znan cvetoč trg, že omenjeno turnišče. General mađarske konjenice, baron Ladislav Ebergényi, je prevzel gospodstvo Beltinci v last z začetkom leta 1713. Kot darilo od svojega nekaj let pozneje umrlega tasta, grofa Jurija Sečenija, bratranca in dediča znamenitega istoimenskega mađarskega klerika, nadškofa,
na podlagi njegove predhodno zapisane poslednje volje in izdane posebne darovnice v dobro hčerki Julijani in njenemu možu oziroma zetu Ladislavu. No, ta bratranec, ta posvetni Juri Sečenin, tisti klerik, je recimo prednik v 19. stoletju bistveno bolj znanega grofa Ištvana Sečenija, enega najznamenitejših Mađarov, a takrat ta rodbina ni več lastnik Beltincev. Kot že dolga desetletja, dotlej tudi novi gospodar Ebergeni in njegova družina niso živeli v Beltinskem gradu, temveč na od to dokaj oddaljeni posesti Bastifalu v notranjosti Mađarskega pregdonavja, bolj na skrajnem severozahodu države, tamne v smeri, smo rekli, Džoru. Posest je torej upravljala ožja skupina uradnikov, večinoma z niže plemiškim statusom. Kot kaže, so prav od časa zadnje opisane spremembe gospodarja vsaj posamezni med njimi intenzivno rovarili drug proti drugemu v želji pridobiti si čim višji upravni položaj in s tem več zaslužka. Kmečke pritožbe zoper njihovo početje, zoper nalaganje najrazličnejših obvez in obremenilna tlaka, tu niso bili nič novega. Tako kot tudi ne domala permanentno nezadovoljstvo podložnikov z njihovimi življenjskimi razmerami v tem delčku kraljevine ob državni meji, podobno kot v vseh drugih delih države in podobno kot že stoletja nazaj. Baron Ebergeni, narekovajo večni vojak, je kljub dolgotrajni osebni odsotnosti takoj po povratku z vročih zahodnoevropskih bojišč v španski nasledstveni vojni celotno tukajšnje gospodarjenje zastavil povsem drugače kot predhodniki. Že v prvi polovici februarja leta 1713 je upravniku gospodstva Francu Horvatu izdal novo nadrobno razdelano instrukcijo za njegovo poslovanje v 39 točkah, ki pa jo je za voljo pritožb na upravnikov račun avgusta takrat ponovno izdal v razširjeni obliki v kar 62 točkah. Ob začetku takratne poletne kampanje pridelkov so beltinski podložniki zato dobili nov popis urbarialnih delovnotlačnih obvez vsake od vasi. Hkrati z novo, bi rekli, definicijo tlake je gospod v smislu izčrpnih dogovorov s predstavniki zagrebškega kapitlja izdal še predpis o drugačnem pobiranju desetine na gospodstvu kot doslej. Vse svojo kmetje kot obvezo jemali za neresno. Kmalu pa se je izkazalo, da je to oboje pomenilo le uvod v še obsežnejše urbarialne spremembe. V okolišu gradu so se prav takrat dogajale nenavadne reči. Zaradi nenadnega izginotja večje količine pobranih dominikalnih pridelkov je Ebergeni takoj sprožil preiskavo, v kateri so bili zaslišani vsi višji uradniki gospodstva, ter na podlagi izsledkov dal sestaviti nov spisek še obstoječih naturalij. Tisto leto je sploh bilo polno neobičajnih dogajanj ter urejanja na razmer, ki jih več kot očitno dotlej niso znali spraviti v normalni tek. Ljudi v vaseh tukaj ob reki Muri so prav ob preurejanju rečne struge vznemirile pomladanske obsežne poplave, kar sicer ni bilo nič novega, nič nenavadnega. A njih intenziteta in posledični obseg škode sta opravila svoje. Ponovile so se že 2 leti pozneje. Da bi bila mera polna, pa sta bili domačinki Katarina Tod, prav tedaj in leto zatem še Uršula Rojena Radoha, žena bistričanca Ivana Cipota, temeljito procesuirani za voljo obtožb čarovništva. Upoštevati je treba še prav tedaj razsajajočo kužno epidemijo, vse veste, a ne 1715-16 na celotnem slovenskem metričnem prostoru skoraj da, ki je, narekovajo, uspešno ugonabljala življenja na gosteje naseljenih in obljudenih področjih. Reforma urbarja, ki jo je novi gospodar stopnjeval v naslednjem letu, se je tako najkonkretneje dotaknila prav vsakega od beltinskih podložnikov. Kar naenkrat so se za tedanji čas nezaslišano v mađarskem prostoru, pričeli pojavljati novi in novi izvodi zapisov njihovih urbarialnih obvez. Poglejmo, februarja 1714. Je baron na 33 straneh potrdil izvleček urbarja celotnega gospodstva posebej le za prejšnje leto, torej 13. Že 3 mesece na to je sledil izpis kompleksnega urbarja na podlagi sploh prvega znanega beltinskega urbarja iz leta 1662.
Tokrat pa je bil ta urbar izpisan prav do sleherne poslednje potankosti. V njem je z več podatki podrobno popisana kmetija vsakega podložnika in on sam z družino, naprimer, ali je bil nativus, domorodec ali priseljen. Na koncu pa je sledila še zaključna dvostranska tabela s 14 rubrikami. Zato je dokaj neobičajen, oziroma v takratnem slovenskem prostoru bi rekel kar unikaten. Ima namreč kar 450, ponavljam, 450 polno izpisanih pagin, brez mestnih izpuščenih prostorov ali praznih strani. Skratka, 450 strani teksta. Urbar. Hitro zatem, ko je svoje ljudi, narekovajo, osrečil z novim popolnim urbarjem, pa je general kmetom resnično zagrenil življenje do skrajnosti. Njihovo negodovanje in očitno upiranje izpolnjevanju izrednih bremen ter obvez je dal sankcionirati na državnem zboru v Požunu, danes je to Bratislava, ki je seveda odločil njemu v prid. Sledila je še natančna seznanitev vsakega podložnika z njegovimi bremeni. Tudi naslednje leto, torej 15. se je pojavila nova, a močno skrčena verzija urbarja na okrog 50 straneh, dodatno pa še nekaj prepisov te verzije. Prve resnejše pritožbe podložnikov so gotovo začele gospodarju prihajati na ušesa hitro po uzakonitvi nove urbarialne stvarnosti. Vendar jih lahko kot registrirane ter ohranjene spoznavamo od zgodnjega leta 1718 naprej. Dotlej se je general zagotovo že prepričal, da brez omejevanja uporniškega duha v obliki tudi primernih sodnih ukrepov ter kazni ne bo šlo. Le tako si namreč moramo razložiti njegovo prošnjo na Habsburški dvor za dodelitev krvnega sodstva, privilegijum juris gladii, na gospodstvu Beltinci, ki mu je Habsburški dvor hitro dodelil. O obsegu neizmerenih urbarjalnih obvez v obliki vozne tlake po generalovem izrecnem ukazu pa ustrezno priča popis krajev, konj in vozov, ki so bili udeleženi v prisilnem prevozu naturalnih dobrin iz Beltincev v njegov vojni sedež, grad Temišvar, danes romunska Timișoara, v okviru sveda znane Habsburško-osmanske vojne v letih 1716-18 in v kateri je leta 1718 znova bil osvojen Beograd. V tej vojni je sveda general znova sodeloval, od tam pa naj bi se znova vrnili domov na gospodstvo Beltinci. Se pravi, razdalja Beltinci-Temišvar. Kot sodelujoči uspešni pohoj zoper Osmane v tej vojni si je Ebergeni torej lagodno naročal oskrbo z lastnimi živili in vsem drugim, seveda tudi z vinom, jasno, kar so mu podložniki morali pripeljati stotine in stotine kilometrov daleč, kamor jim je pač z ukazom veleval njegov upravnik. Tudi v Temišvar, se rekel, pa tudi recimo v Zemun, naprimer. Županijska preiskava tega primera je obelodanila prve konkretnejše podatke o njihovih pritožbah, na nje pa je bil baron tudi prisiljen uradno odgovoriti. Gremo naprej, obilica dokumentov iz tega časa priča o položaju ter o vsakdanjiku kmečkega življa. Kmetje se nikakor niso nehali pritoževati in tako je šla pritožba na pritožbo iz leta v leto. Gospodarju Ebergeniju je to zmeraj bolj presedalo. Zato je septembra 1720. leta od njih zahteval in dobil izjave pokorščine. Leto zatem, torej 21. se je glede pritožb beltinskih podložnikov, tokrat pa zvezi s kontribucijo, v dopisu generalu izjasnila županijska uprava v Zalaegerszegu. Odtlej se, kot kaže, situacija z meseca v mesec slabšala ter dosegla višek v tednih ob in takoj po Mihajlovem naslednjega 1722. leta. Se pravi, ko je bilo treba oddajati pridelke, skratka govorim o dogajanjih, prosim, natanko pred 300 leti ali pa prihodne leto na 300 leti. Poglejmo si pobliže kroniko tegale v beltinskih mikrorazmera zelo nenavadnega leta 1722. Vidim pa, da bom moral zadevo malce skrajšati, kajti čas teče. Sviramo, teč element je bil upravnik Janez Veja, razvojnim V.R., potem pa tudi oba višja uradnika še, a ne domačina, nižja plemiča Franc Horvat in Štefan Marič. Gospodar je dobil nekaj poročil o poslovanju, potem pa tudi pritož podložnikov in nekje zgore novembra je bilo izdelano novo poročilo obeh uradnikov, ampak z njim ni bil zadovoljen, kajti na to pa so mu predstavniki podložnikov izročili skupek njihovih zapisanih pritožb čez delo teh dveh, treh ljudi.
kar je nanj očitno učinkovalo malce šokantno. Tako naslednji dan smo morali njegovi gospoščinski upolnomočenci na hitro dati poročilo, kako je kaj tole. Na podlagi zbranih podatkov tega svojega osebja pa je general sestavil, oziroma dal sestaviti, avtorstvo je nevedjetno njegovo, izredno dolg odgovor beltinskim podložnikom v seveda najprej v njegovem maternem jeziku, ki je bila mađarščina, ki ga je na to v skrajšnem povzetku dal zapisati še enkrat. Na to je tale dolg odgovor poslal vsem kar beltince z ukazom prevesti ga v celoti v podložnikom razumljiv njihov domači jezik. O čem je Ebergeni odgovoril podložnikom? V dveh točkah so tožili obaje prekomerni tlaki, bolje povedano o večanju nenapovedane tlake, na katero pa so kmetje večinoma pošiljali bodi si nebogljene otroke, bodi si nesposobne hlapce. Tu so bile njihove pritožbe čez početje svobodnjakov na libertino, torej na gospodstvo nižjih plemičev vseh gospodstva. Vendar sta jih dva od omenjenih najvišjih uradnikov gospodstva, torej Horvat in Marič, hkrati priganjala še k tlaki na njuni lastni zemlji, kar so kmetje vedeli, torej morali so delati tlako tudi za tale dva uradnika posebej in tako naprej. Zelo zanimiv generalov pasus s trditvami o boljših življenjskih razmerah kmetov za časa bivših gospodarjev, kjer je general lahko imel v mislih samo le razdobje grofov Sečeni. Dalje o samovoljnem povečanju števila gospodskih krčem z 8 na 16, kar je pomenilo dodatna bremena podložnikov, se so morali vsako od teh 16 krčem sproti dovažati gospodovo vino iz bližnjih goric in tako naprej in tako naprej. Poglejmo, o čem govorim. Govorim, spoštovane kolegice in kolegi, o 24, gledajte, takole gosto pisanih straneh, kot jo vidite tukaj. Seveda ne bom vseh 24 strani pokazal, ker mislim, da nima smisla. Še manj bom pokazal mađarski izvirnik, saj ne verjamem, kaj bi vam povedal. Po obsegu torej in po vsebini je ta nagovor, pa ne bom rekel nagovor, prosim, ampak huda, na več mestih ostra kritika zemljiškega gospoda svojim zbrožnim ljudem na njihove pritožbe, njem grozi namreč z ječo in bičanjem, ni pa grožen smrti. Mislim, da je tale odgovor zelo najverjetneje, torej neprimerljiv v celotnem tedanjem slovenskem etničnem prostoru, saj o čem podobnem naša literatura pač zaenkrat še ne priča, ne poroča, iščejo se informacije mađarskih kolegic in kolegov o podobnem tekstu v mađarščini, torej, kot rečeno, k sreči sta ohranjena oba izvoda na istem mestu v obeh jezikih. Torej, bistveno vprašanje tukaj je, zakaj bi naj zemljiški gospod v prvih desetletjih 18. stoletja s tako neobičajno dolgim odgovorom, poglejmo še zadnjo stran, 24. vplival na svoje podložnike, ko pa bi jim, recimo, sploh kot vojaški poveljnik, lahko napisal par besed v stilu, zdaj pa gledajte, dosti upiranja, dajte mir ali pa sledi obračun in kazni. Očitno so bile pritožbe tisto, kar mu je narekovalo tak tekst. Tule pa sem dal že transkripcijo tiste prve uvodne strani. Mislim, da bo zdaj z veseljem pogledal tudi kolega naš tehnik Peter Zrinski. Kako tale prva stran, torej gledajte tam je zgoraj, ko vidite eto ga toga zdaj, pa pogledajte, kako tole zveni, nisem jasno ben čudovit govornik dialekta, ampak nekako takole, eto ga zdaj, tako če ga je, 0722. leta, meseca ovog Andrej čaka, ali si budi podjačko novembra, 18. den. Se pravi, 18. dan meseca novembra 1722. je tale vir nastal, pogledajte si, kako piše, jaz pa nadaljujem, oziroma bom moral počasi zaključevati. Če zaključim ta vsebinski del, opisno dogajanje na obdobnem prekmurskem gospodstvu beltinci prvi tri dni 18. stoletja, da je jasen vtis, da so se take in podobne iskre narekovajo v te kotniku med podložniki, gospoščinsko upravo in lastnikom kresale v bistvu vsakoletno. Vsake toliko časa so se razmere tudi neobičajno zaostrile. A poročil o prelitju kaplje čez rob, se pravi o vsaj posamičnih nasilnih dejanjih posameznika ali skupine kmetov, ne poznam. Na tem mestu bom seveda zaključil, torej preskočil, kajti imam še eno zadevo, ki bi jo rad do konca povedal, mislim, da imam samo še par minut. To je napovedani drugi vir, ki pa gre iz nekaj čisto druge zgodbe. Poglejte ga, to pa je slovenska vojaška prisega, izpisana v prvi tretjini 17. stoletja.
Torej, prva tretjina 17. stoletja, tole je, a ne, original, tole pa še transkript. Historično zadje, a ne, gre za nabore, ki so bili sprva v 15. pa 16. stoletju naborniki kmečke črne vojske, ki pa so se potem že v drugi polovici 16. stoletja, seveda kakor je vojna krajina na hrvaškem ozemlju napredovala, spremenili v nabor najemnikov, ki pa tile nabori so se seveda dogajali tudi na našem ozemlju, tako na Kroškem, na Kranjskem kot na Štajerskem. Tale vir, prosim, je bil najden v gradivu za nabore v Mariborski četrti in sicer konkretno v Ptuju iz leta 1620. Na tem mestu torej smem zagotovo se trditi, da so vsaj že v prvi tretjini tega 17. stoletja na vsaj enem delu slovenskega prostora naborniki gotovo prisegali v slovenščini. Še enkrat dam tule transkripcijo. Kajti tukaj omenjajo, prosim, a ne, omenjajo kapetana, omenjajo tudi, a ne, gledajte, sveti landčaft štajerski, torej omenjajo deželo, nikjer pa ne vladarja, deželnja kneza, torej. Zakaj sem dal tole? Namreč, če je tale slovensko vojaška prisega deželnih nabornikov, najverjetneje bila zapisana za nabor, a ne tule v četrti med Muro in Dravo, pa za nabor v celjski četrti, zakaj se takale prisega ne bi mogla zapisati in uporabljati tudi na Kranjskem, tudi na Koroškem? Zakaj potem takem ne že v 16. stoletju? Slovenski jezik je torej v Habsburškem državno-pravnem sistemu že tako kot je, vendar v Habsburški vojski je do konca 19. stoletja dosegel upoštevanja vredno stopnjo, vse se ga lahko najde med 10 najbolj govorjenimi in uradno potrjenimi, narekovaj, vojaškimi jeziki. Če se to želi v to prepričati, ga seveda vabim na ogled vitrin z vojaškimi tiskovinami znameniti dunajski Heres Geschichtliches Museum oziroma Vojni muzej, kjer bo lahko videl prav to, slovensko tiskane vojaške ukaze, navodila, razne tiskovine. Tule pa je pred nami konkretno, a ne res slovenska vojaška prisega iz stoletij nazaj, se pravi iz prve tretjine 17. stoletja. Več pa pričakovani diskusiji. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa, dr. Hozjan, za ta zelo zanimiv referat in za ta prikaz in da ste nam pokazali te dokumente, ki verjamem, da so tudi vzbudili in da bodo tudi vzbudili diskusijo. In ker že vidim dvignjene roke, vabim kolegico dr. Mihelič, mislim, da je prva dvignila roko, da se priključi diskusiji. Tako. Hvala lepa, Urška. Torej, od prvih dveh referatov se čutim izrazito nagovorjeno in zato sem želela Andreja prehiteti, ker je že obljubil, da bo diskutiral. Torej, najprej bi o dr. Maurovem govoril eni o tematiki, o to v zvezi s Prešernom in izpostavila eno zgodbo, ki sem jo sama, mislim, da kot prva izpostavila pred dobrimi 20 leti, kar sram me je. Leta 2001 sem napisala za revijo Tretji dan prispevek Vstaja imenovana Karmula, leto kasneje pa res znanstveno dodelan prispevek pod istim naslovom za Medikov zbornik. No, tukaj bi se, zdaj se pa, da se lotim čist konkretno, kaj me zanima oziroma kaj morda treba bi bilo za dopolniti. Kot ključne pokristjanjevalce je kolega Mavar omenil pri različnih narodih posameznike. Se pravi, da je to pokristjanjevanje šlo od zgoraj navzdol. Bi pa rekla, da ta isti vir konverzijo oziroma spisov spreobrniti bavarcev in karantancev ne omenja samo pokristjanjevanja s strani novih karantanskih knezov strani najbolj v največji meri Hotimirja. In tudi ne samo Modesta in Virgilija, ki sta bila kot duhovna nosilca krščanstva tukaj. Omenja tudi legendo o Ingu, o salzburškem duhovniku, kasneje se je to ugotovilo, dolgo časa so ga imeli za kneza, in sicer on je priredil eno pojedino, da bi spreobrnil koga, da bi spreobrnil višje sloje. To se pravi, da povabil je na pojedino vse, nizke in
piše, in tiste nizke, ki jih je, ki so bili že pokristjanjeni, je povabil k sebi k mizi in jim je, in jih je dal pogostiti z vinom v krasnih čistih posodah in podobno, medtem ko je njihove gospodarje, se pravi plemstvo, je ponižal in mu je dal jesti v črepinjah, kot bi rekli, joj, mene moram pa baterijo dati pol, samo momentek. Skratka, je dal, kot psom jim je dal postreči. Skratka, tukaj je govora o tem, da so dejansko imeli v tem primeru, vsaj v enem, ki ga omenja konverzija, da so bili pokristjanjeni v prvi fazi nižji sloji in ne šele plemstvo. Tako je, spom, da smo. No, to je ena pripomba. Druga pripomba je glede karmole, ki jo omenja. To je ta uspon, to je ta huda ustaja, to je ta ustaja, ki je povzročila klanje med ljudstvom samim. Karmola sama, beseda, mislim, da po bavarskem slovarju jezika pomeni puč. To pomeni poskus, da bi se zamenjala oblast. Zakaj je zgodovina interpretirala to kot eno veliko ljudsko ustajo? V bistvu to pravzaprav ni jasno. To je tudi recimo Linhart to ustajo, to samo imenuje, da je prišlo do zamenjave oblasti. Drugo, kar pa o tem poroča vir, se pravi konverzija, konverzija pa zapiše samo, da Virgilij ni prišel v deželo, zato ker je takrat prišlo do teh nemirov. Kakšen obseg so ti nemiri imeli, pravzaprav mi nikoli nismo izvedeli in nikoli ne bomo izvedeli. Pravilno ste omenili Valvazorja, kako se je zanesel na Megizarja in Kristalnika, ki sta si po Amoniusa Lassu izmislila tisto zgodbo o klanju. Dejansko je bil vmes Janez Ludvik Schönleben, ki je zadevo postavil na svoje mesto in jo interpretiral zelo trezno. Zdaj se bom prav zanesla na to, kar sem že včeraj omenila, Valvazor za zgodovinska dejstva ni zanesljiv in jih skuša prikazati čim bolj sočno. Nekakšen rumeni tisk je v teh primerih in ga ne velja jemati za zanesljivega, ga pa je z veseljem za svojo pesniško, za svoj pesniški navdih uporabil Prešeren. Morda bi pri Prešernu rekla, da ste premalo poudarili, da gre tukaj pri Krstu pri Savici za dve pesnitvi. Uvod je tisti, ki kaže Prešernovo averzijo do krščanstva in njegovo naklonjenost prvotnemu poganstvu. Krst je pa tisti, ki je nastal naknadno na zahtevo slovenske katoliške javnosti, ki je bila nad uvodom ogorčena. Zato je napisal ta krst, kjer se da Črtomir po kristjani. In tukaj bi rekla, da Črtomir zame, recimo osebno, ni tako izrazito pozitivna oseba. Poglejte, edini od vseh teh upornikov je preživel. Na kakšen način? Imam aluzijo na drug primer. Jožef Flavius je v uporu v Judeji edini preživel napad Rimljanom in se jim je kot zadnji predal. Na kakšen način je pa ostal zadnji živ? Piše sam, da so vlekli, ker se niso želeli, večina se ni hotla razen njega predati Rimljanom, so vlekli palčke, no, se reče žreb. In kot pravi Jožef Flavij, in usoda je hotela, Božja modrost je bila, da je on potegnil tisto palčko kot zadnji in se kot zadnji izžrebani edini še živ predal Rimljanom. Skratka, jaz Črtomira nekako navezujem na eno nesimpatično dejanje tega znanega zgodovinarja judovske vojne. In potem pa glede teh krvavih obračunov bi pa rekla še to, v Metizerju oziroma Kristalniku je najbolj krval, v bistvu so najbolj krvavo obračunavali pogani s kristjani. Oni so privezovali ljudi na drevesa, jim parali in puščali črevo, so metali so otroke na kup, pa stare ljudi so jih sažigali in podobno. Po drugi strani se pa Vrhun oziroma Valtung se pa maščuje v Beljaku,
In sicer tako, da jim da sekati tem upornikom Aveliju in Drohu, jim daje sekati roke in noge in jih meče v jarke. Ampak dodatek, ki je k temu, Valtung je kristjan, maščuje se pa, je rečeno, kot velevajo stare germanske navade. Zamislite si, krščanski vladar, ki se maščuje na ta način. Zdaj pa še k kolegu Omanu. Posezi dejansko, to je enigmatičen sloj, vprašanje zdaj, če je sloj, to je tisto, kar je ključno. Ali gre za sloj, ali gre za plast prebivalstva, ali gre samo za eno ožjo družbeno skupino. Če bi bili to družini, ki bi prej se nagibala k temu drugemu in bi rekla, da je to to. K imenu Edling, Edlinger, ta R ne bi mogoče rekla plemičar, ampak bi rekla plemiški. Kot se reče, kot se je rekla recimo Auršperškemu podložniku, se je rekla Auršperger, kot se je rekla nekomu iz kraja Grafenau, Grafenauer. To je samo ena taka drobna pripomba. Več je bilo tedaj takih slojev ali pa skupin družbenih, ki so bile dvignjene nad ostalo prebivalstvo. To so bili naprimer kraljevi kmetje, to so bili arimani, to so bili na Štajerskem tudi kmetje strelci, ki so zaradi svoje obrambne vloge imeli višji družbeni položaj. Res pa je, da so te stvari ostale, glede teharskih posezov, ostale zelo žive v številnih ljudskih pripovedkah in sicer večinoma so povezane s celskimi grofi in njihovimi sorodniki, ki so se tukaj spečali z številnimi teharskimi dekleti in spočeli nezakonske otroke in da bi ti otroci ne bili navadni podložniki, naj bi po ljudskem izročilu prišlo do privilegija, ki jih je povzdignil v plemiški stan. Potem bi rekla še glede teh etiket slovenski, ne, od Franca Kosa, Milka Kosa, Grafenauerja naprej. To je pa tisto, kar je recimo rezultat določenega časa. Čas, ki je skušal vzbujati narodno zavest, je skušal te ljudi oziroma te družbene skupine interpretirati čim bolj v slovenskem duhu in to je resnično bilo tudi zelo razjasneno na zborovanju, mislim, da je bilo v Kranju ali kje na temo miti in stereotipi. No, dejansko, zakaj bi pa rekli, da so glede ustoličevalcev? Prva omemba ustoličevanja oziroma dajanja oblasti knezu je, ko sem že omenila včeraj, je omenjena leta 870 v konverziji, nanaša se pa na stoletje prej. In sicer je rečeno, da je ljudstvo zaprosilo za prestolonaslednika Bavarce oziroma Franke, ti so jim ga vrnili in ljudstvo, nekaj izbrancev iz tega ljudstva, daje knezu oblast. Ni pa seveda posezov v tej zvezi niso omenjeni, niso mnogo kasnejši. Da pa so bili ustoličevalci Slovenci oziroma Slovani, je pa tudi jasno iz samega obreda ustoličevanja, se je do 1414, ko je bil ustoličen Ernest Železni, je ustoličevanje potekalo v slovanskem jeziku in ko je Enea Silvius Piccolomini opisoval, to je kasnejši papež Pij II, opisoval ta obred, je pojasnil to uporabo jezika z izrazom sunt enim ipsi karintijani slavi. Karantanci oziroma korošci so namreč Slovenci, Slovani. To bi imela. Najlepša hvala, dr. Nikolič, da vaš komentar in pripombo. Zdaj predajam besedo še dr. Mavriju in dr. Omanu, če imata repliko na vaše, potem pa bomo mogli žal počasi zaključiti. Tako da prosim. Nimam replike, torej jaz se opravičujem seveda v prispevku, obilno citiram prispevke dr. Miheličeve, res pa zdaj v tem kratkem času nisem posebej omenil, da seveda brez njenih prispevkov tudi ta prispevek ne je bil tak, kot je. To je popolnoma jasno. Zdaj, kar se tiče samega krsta, vseeno se mi zdi, da neke popolne dihotomije med deloma pesnitve ni in najbrž tudi nikoli ni bilo mišljeno, da bi Prešeren napisal samo uvod.
kar se tiče Črtomirja, se absolutno strinjam, da je to zelo dvoumna figura, zelo zanimiva je ta sporednica z Jožefom Flavijem in res že to dejstvo, da on edini preživi, dejansko pa vsi zaradi njegove taktike padejo, njegovi soborci, dela iz njega nekega zelo dvoumnega junaka. Hkrati pa jaz mislim res, da Prešern je morda zakril svojo prvotno namero s tem končnim krstom, ampak če pogledamo celoto, se mi zdi, da je ta kritičnost do pokristjanovalnega absolutno se strinjam. Očitna. No in seveda ravno to, kar ste vi tudi rekli, pa sem jaz tudi že v referatu izpostavil, on je bil potem tisti, ki je težišče nasilja prestavil z poganske na krščansko stran, ker vsi ti viri 17. stoletja jasno podarjajo, da izvorno nasilje je nasilje poganske strani, potem sledi reakcija, za katero Valvazor pravi, da je verjetno vzbudila nezadovoljstvo in tudi Trdina pravi, da če bi ubrali bolj milo taktiko, bi krščanstvo lažje in prej prevladalo, ampak Prešern je pa tisti, ki v bistvu tako zadeve, skoraj dobesedno citira to kristalnikovo mesto, ampak stavi poudarek tako, da se vidi, da je Valhun že v štartu vir tega ekscesnega nasilja. Ne, kar se pa Karmule tiče, pa kot sem skušal povedati, sam tak zastoj v pokristjanovalnem procesu ni nič nenavadnega. Ja. Tudi v češkem primeru seveda je v bolhunskem, pa to ni vplivalo na končno oceno pokristjanovanja v negativni smeri, medtem ko pri Slovencih pa se zdi, da je ravno ta odpor dela Slovencev. Tisto, kar pa meni ni čisto jasno, pa je, zakaj je Prešern tako zelo poudaril ta bratomorni značaj tega spopada, ker tu je šel tudi dlje kot vsi ostali pred njim in zdaj mi ni popolnoma jasno, ali je imel v mislih nekaj, kar se je dogajalo v 19. stoletju ali pa se je samo zgledoval po antičnih virih, torej po Vergiliju, ki poudarja pač to nasilje med Latinci, ali pa celo po Lukanu, ki piše v svojem epu o državljanski vojni med Cezarjem in Pompejem. Tako da, tu pa najbolj tega tudi, tako kot ne bomo točno vedeli, kako je potekala Karmula, tudi ne bomo vedeli, kaj je Prešern točno imel v mislih. Tako. Kaj pa mislite o Ingu? O legendi o Ingu? Ja, kaj se tiče te legende, bi bila seveda lahko tudi mitotvorna v tem smislu, da bi recimo Ingo dobil to vlogo nekega pozitivnega junaka, ampak jaz sem se v svojem referatu sem torej bolj gledal, kateri od teh osebnosti iz kartonske pokristjanovalne zgodbe bi recimo bil ustreznica tistim, ki postanejo tako pomembne figure v drugih evropskih okoljih in tu je pač recimo Hotimir po moje imel, glede na skutišče je imel dobro izhodišče, ampak je ravno potem dejansko Prešern sesul te njegove možnosti in to dejansko z eno samo potezo, da ga je preimenoval v Kajtimarja. No pa seveda naredil iz njega Valhunovega očeta, ki... Ne, sama sem mislila glede Inga, da morda, da so to bili ostanki starih kristjanov še iz rimskih časov. To pa bi gotovo, mislim pa, da je to izredno močan argument za to, to je samo... podstvo. Ja, morda zdaj drugič boste. Ključno z krščenico, ne, ki... Tako. Krščenica, ne, ki... Ampak ni bil na tem podarek, ampak moj podarek je bil ta, da je dejansko v tem slovenskem primeru je bil pesnik tisti, ki je diktiral... Tako. ...smer zgodovinske debate. Ne. Hvala. Hvala lepa no, za to diskusijo in za začetek no, neke diskusije, ki verjamem, da bi se še veliko bolj razvila tudi v nadaljevanju, ampak žal nas čas preganja in ker mislim, da si vsi zaslužimo en odmor in kosilo, vam želim vsem dober tek. Kaj pa Žiga, Urška? Aha, še Žiga, ja, pardon. No, bomo še Žiga, ali.
Ok, zdaj jaz bom zelo, zelo kratek. Jaz se tako strinjam vsem, kar je dr. Mihelič povedala, to bolj ali manj je to tudi že v tisti moji razpravi noter. Jaz pač tu držim neko tole distanco do vsega skupaj prav zato, ker me zanima predvsem tale, kot ste rekli, znak časa. Mene zanima, kako so oni to interpretirali, kako so tile prišli noter v naš nacionalni imaginari, v no ne v pomanjkaru se takšnih izrazov je dovolj, ampak recimo temu nacionalni imaginari. Prav zaradi tega, ker jih v 19. stoletju ni več, ne? In takrat bi lahko nastali Slovenci par excellence, odličnjaki slovenskega naroda, res tista direktna vez med Karantanijo in pa teharskimi temi kosezi pod narekovaji, ki pa so se takrat že očitno imeli bolj ali manj za Nemce. Zastavim se, ko sem strinjam, edino pri tistem plemičarju bi izpostavil, kot je opozoril že, ne vem, kdaj je Metod Dolenc, to je pa Grudno izum, dejansko. Ne? On je iz Edlinger potem naredil iz plemiča plemičari, ker pri Kočevarju so še samo plemiči. Ne? Tam, v tistem času so samo plemiči. Zdaj bi še samo, če smem, vrgel rokovico kolegu Hozjanu, ampak tole naj ostane potem za najne debate drugod. Namreč prav tiste zadnji vrstici piše, tako nam Bog pomaga in sveti evangelij. To se meni sliši precej protestantsko, Andrej. Tako. Hvala za, ja, v žiga. Samo minuto, ker drugače ne bo Urška preganjala še živo. 20 sekund, vse zato sem pa hotel, a ne pogledati, kdo bo, a ne natančneje prebral in seveda tale zadeva ne da smrdi, ampak diši popolnoma po protestantski zadevi in zato predlagam, zato ravno sem rekel, da bi tole možno bilo nastanek, a ne tega tele prisege iskati že v recimo drugi polovici 16. stoletja. Prav, ja, recimo, ker imaš tisto sveto deželo, ne, sveto landšaft, ja, pravzaprav, ja. Za kje je vladar? To so neki sveti evangeliji vladarja pa ni. Tako, vladarja ni pa nikjer, v nobenem smislu, a ne, Bog ne daj, vladar je seveda je katoličan, tako da, se razumemo. Hvala lepa, Žiga. Okay. Prav, jaz se bom še samo v imenu vseh, oziroma v imenu moderatorke Urške Lampe, ki se je pač sesul MS Teams, zahvalil za tale vprašanje, sam se ne mislim zahvaljevati za referat, ampak seveda kolegoma z Univerze v Mariboru. In vas vse skupaj vabim, da se nam čez malo več kot eno uro pridružite nazaj v nov sklop te naše konference. Dotlej pa vsem želim dober tek.